Avstrijsko gospodarstvo je zelo pomembno za nas, kajti so eni izmed največjih investitorjev v Sloveniji in tudi izmenjava blaga in storitev med Slovenijo in Avstrijo zelo na visokem nivoju. In zelo pomembno je, da so nas izbrali kot obisk in smo imeli priložnost se pogovoriti o izzivih, ki nas vse čakajo v prihodnje, ter tudi problemi, ki jih imamo pri poslovanju med slovenskimi in avstrijskimi podjetji. Izpostavili smo na naši strani težave obrtnikov, ki danes preko meje izvajajo svoje delo in so podvrženi zelo detaljnim kontrolam in obljubljeno je bilo, da bodo seveda na to težavo opozorili svoje inštitucije in da bodo znali sankcionirati tiste subjekte, ki res kršijo njihovo zakonodajo in bodo nekoliko milejši pri subjektih, ki spoštujejo njihovo zakonodajo, da ne bodo ovirani, kot se je to zdaj dogajalo v zadnjem približno letu dni. Na drugi strani smo seveda veseli, da bo v prihodnosti se izvedla ena zelo velika investicija avstrijskega Magnet v Mariboru. To je zelo pomemben projekt za ne samo za Maribor, ampak za celo Slovenijo, kajti na dolgi rok bomo pridobili še eno avtomobilsko tovarno. Predsednik njihovega podjetja je res izrazil veselje, da bo praktično širitev uspela v Sloveniji, kajti zaveda se, da imamo v Sloveniji veliko kompetentnega in izobraženega kadra, ki je tudi motiviran za delo. Na drugi strani smo mu tudi predstavili obilo možnosti pri slovenskih dobaviteljih in na tak način bo ta njihova investicija seveda se povrnila, ker bo tudi konkurenčna napram drugim njihovim tovarnama. Moramo pa storiti vse, da se določeno negativno vzdušje pri nas premaga glede teh investicij, kajti direktni in indirektni učinki takih investicij so zelo veliki za naše gospodarstvo. Delegacija je bila tudi v Luki Koper in se seznanila z njihovim projekti širitve, ter seveda upozorila na pomembnost drugih tira, ki bo omogočil to nadaljno širitev Luke Koper. Mi v gospodarski zbornici se seveda želimo, da bi se procesi in postopki hitro nadaljevali, kajti ta varianta, ki jo sedaj vlada ima, je dobra in mislim, da z nekaj dodatnimi sklepi vlade o res resničnem dobrem nadzoru pri izvedbi tega projekta, da smo na dobri poti, da čim prej dobimo tudi ta manjkajoči del drugega tira in na tak način omogočimo širitvi Luke Koper. Model financiranja, ki je bil predstavljen nam strani vlade, pa se nam zdi tudi dober, kajti omogoča na drugi strani tudi prosto obremenitev proračuna, ki ga rabimo, da bomo izvedli še druge infrastrukturne projekte, kot je tretja razvojna os, pa še kaj bi se lahko našlo.